Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, to so dogodki dneva. Celje bo pri dvorcu Lanovž dobilo nov park. V Rogaški Slatini bodo konec tedna praznovali 30 let samostojne občine. Dijaki srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije postali svetovni prvaki v robotiki. Celjski nogometaši novo državno prvenstvo začeli z zmago proti Bravu. Celje bo dobilo nov park. Urejajo ga pri obnovljenem dvorcu Lanovž, kjer je od leta 2018 specialistična klinika. V teh dneh so že posadili okoli 900 gabrov, ki bodo otvorili živo mejo, naložbo pa naj bi končali jeseni. Do takrat bodo v parku uredili poti in zasadili še druga drevesa. Ideja, da bi na območju Lanovža ponovno uredili park, se je pri lastnikih klinike porodila že ob otvoritvi objekta, v katerem so pred 6 leti zaživele specialistične zdravstvene ambulante. Stavba je impozantna, veličastna in je bila nekak želja, da bi nekoč lahko tej stavbi dali res to veličino, ki jo ima, in definitivno je neka zaključena celota. Park, ki je bil nekdaj del tega dvorca, da ta park tudi naredimo zdaj, skladno z smernicami Zavoda za varovanje kulturne dediščine in arboristi, tako da, to je zadnje dejanje pri obnovi tega dvorca. Tako so v teh dneh že zasadili gabrovo živo mejo, ki bo park ločevala od glavnih prometnic. V njej bo kar okoli 900 gabrov. Cel park bo od ostalega dela ločevala živa meja, ta je končana. Jeseni, ko bo primerno obdobje, pa se v parku izvajajo dela, se pravi drevored, ki bo šel sever, jug, vzhod, zahod. Tako kot se predvideva, da je bilo nekoč. Poleg tega pa se bo ta industrijski del ločil še z drevoredom po severni strani in pa zasaditvami različnih vrst dreves kot nekih spomenikov sredi parka. Ker je del zemljišča v lasti mestne občine Celje, so se lastniki klinike in občina uspeli dogovoriti za enotno ureditev parka. Tako bo ta po ureditvi na razpolago vsem Celjanom, pa tudi obiskovalcem knežjega mesta. Je pa tudi občina tle se pokazala kot zelo dober partner in se tudi vidi, da je želja dati ljudem park, kjer se bodo lahko sprehajali, spočili, usedli, nabrali energije. Tako da smo se tudi dogovorili, da bo mestna občina v sklopu svojih služb skrbela za obrezovanje drevja, vzdrževanje žive meje, medtem ko bomo mi skrbeli za čim bolj redno košnjo. Park bo javno dostopen, seveda z pravili, ampak nič rigoroznega, samo to, da se ne uničuje, da se spoštuje nek red in čistočo v parku, ker si želimo, da tudi mogoče se pojavi kdo z dekco, jo pogrne, se uleže, uživa, torej da išče svoj mir. K naložbi je pristopilo tudi celjsko gradbeno podjetje GES, ki je pred leti obnavljalo dvorec Lanovž. Mi smo v stvari celjska firma, seveda zdaj smo se preselili v Štore, ampak to nič ne vpliva na našo družbeno odgovornost, praktično, da vračamo v tiste projekte, ki se nam zdijo zelo pomembni. Glede na to, da smo bili že glavni izvajalec gradbeno-obrtniških del na samem objektu, smo nekako sprejeli en dogovor že pred leti, da ko bo čas za obnovo oziroma za zasaditev parka, da bomo sodelovali in evo, zdaj smo tu in smo že pričeli z živo mejo, nadaljuje se z ureditvijo potk. Cel projekt bomo v večji meri podprli podjetje Insider in podjetje GES. 10 000 evrov prispeva mestna občina Celje.
Celo investicijo ocenjujemo nekje na 100 000 evrov. Sicer pa se je specialistična klinika, ki je dvorcu Lanovš vrnila življenje, dobro prijela med Celjani, vanjo pa prihajajo tudi uporabniki zdravstvenih storitev iz drugih delov Slovenije. Glede trenutnega obiska lahko rečem, da je bil dvorec potreben. Mi se trudimo, da zagotovimo Celjanom, Celjankam in tudi vsem iz cele Slovenije res najbolj kvalitetno storitev. Seveda delamo tudi kdaj kakšno napako, mogoče je kdo nezadovoljen, ampak v večini pa se trudimo, da ljudje, kolikor se da, odhajajo srečni iz našega dvorca. Kot so ob začetku urejanja novega parka poudarili na Mestni občini Celje, so zelene površine izjemno pomembne za dobro počutje prebivalcev in obiskovalcev mesta, še posebej pa blagodejno vplivajo na človeka, ki pride v neko okolje zaradi zdravstvenih težav. Občina Rogaška Slatina letos praznuje 30-letnico samostojnosti. Osrednjo prireditev o prazniku občine bodo pripravili v petek 26. julija v tamkajšnjem kulturnem domu. Na njej bodo predstavili najpomembnejše naložbe teh 3 desetletij. Je pa župan, magister Branko Kidrič, zadovoljen tudi z naložbenim ciklom letošnjega leta. Velike načrte pa imajo tudi za prihodnja leta. Lahko bi v enem stavku mogoče rekel, da je letošnje leto, ko smo svojemu namenu predali največjo investicijo v zgodovini občine Stolp Kristal, da je letošnje leto festivalov, imeli bomo 5, in da je letošnje leto tudi leto športnih dogodkov, tudi teh bo 5 mednarodnih, nekaj že izvedenih, nekaj jih še bo. V vsakem primeru pa naš pogled je ambiciozno usmerjen tudi v prihodnje. Pripravljamo 7 večjih investicij, tiste, ki so najbližje realizaciji, so Mladinski center v kulturnem centru, Arena Janina pod vznožjem smučišča in pa razširitev pokopališča Sveta Trojica pri Rogaški Slatini. Pripravljamo pa še tudi nekatere manjše investicije, s katerimi se želimo prijaviti na pridobitev sredstev iz programa CRLD, torej namenjen je skupnostim, ki želijo razširiti neko dodatno ponudbo. Največji projekt pa želimo prijaviti tudi na dogovor za razvoj regije, kjer pa v sklopu celotnega dogovora želimo do septembra tudi to investicijo v celoti pripraviti. Dijaki Srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije, ki deluje v okviru šolskega centra Celje, so na 27. svetovnem prvenstvu v robotiki RoboCup 2024 osvojili naslov svetovnih prvakov v eni izmed 5 tekmovalnih kategorij. V Eindhovenu na Nizozemskem so svetovni prvaki postali v kategoriji hitro prototipiranih reševalnih robotov. V ekipi so bili dijaki programa tehnik mehatronike Jernej Romih, Blaž Strajnič, Rok Vnučec, Filip Kokol in Blaž Gril. Vodila sta jih mentorja dr. Matej Weber in Gvido Par. Na letošnjem svetovnem prvenstvu se je predstavilo več kot 300 ekip z okrog 2000 sodelujočimi iz 45 držav. Letošnja ekipa iz te celjske šole nadaljuje s tradicijo izjemnih uspehov na svetovnih prvenstvih v robotiki. Ekipa Srednje šole za strojništvo, mehatroniko in medije je denimo na lanskem svetovnem prvenstvu v Bordeauxu v Franciji osvojila naslov svetovnih podprvakov. Konec tedna se je začelo 34. državno prvenstvo v nogometu. Naslov prvakov branijo Celjani, ki so v prvem krogu na svojem igrišču gostili ljubljanski Bravo. Po zaostanku z 0:1 po prvem polčasu so aktualni državni prvaki na koncu slavili z 2:1. Celjani so potem, ko so uspešno preskočili prvo evropsko oviro, zelo optimistično in samozavestno krenili v novo sezono. V njej bodo skušali storiti to, kar zadnjih 9 let ni uspelo nobenemu slovenskemu klubu – ubraniti naslov državnih prvakov. V prvem polčasu so gostitelji naredili preveč napak v obrambi in na sredini igrišča in po eni izmed takšnih je 19-letni Matic Ivanšek Ljubljančane popeljal v vodstvo. V drugem delu so gostitelji zaigrali precej bolje in v 51. minuti prek svojega najboljšega strelca iz lanske sezone, Aljoše Matka, prišli do izenačenja. Mož odločitve je bil tokrat reprezentant Litve v vrstah Celja Armandas Kučis, ki je dosegal svoj prvenec v celjskem dresu.
Zmaga je sladka, a pričakovano težka. Prve tekme so vedno težke. Bravo je zelo neugoden tekmec, ki je bil celoten prvi polčas hitrejši od nas. Mi smo na to potrebovali nekaj časa, da smo se vrnili v tekmo. V drugem polčasu smo igrali zelo dobro. Nismo izgubili glave, verjeli smo v svoje sposobnosti in bili smo pozitivni. Vse to nam je na koncu prineslo zmago. Litovec Kučis je imel že na evropski tekmi v Talinu številne priložnosti za prvi zadetek v dresu celjskega kluba. Za dvig samozavesti pred pomembnimi evropskimi preizkušnjami je prišel zadetek proti Bravu kot naročen. Kučis sveda mu zaupamo in verjamemo v njegove kvalitete. Igralcu, ki na eni tekmi pride v 10 priložnosti, se lahko samo priklonim. Enkrat jih izkoristiš, drugič pač ne. Njegov današnji zadetek je zelo pomemben za njegovo samozavest. Verjamem vanj in vem, da bo odličen. Celjane že v sredo čaka nova pomembna preizkušnja. V prvi tekmi drugega kroga kvalifikacij za uvrstitev v Ligo prvakov bodo gostili moštvo Slovana iz Bratislave. Zelo pomembno je, da bomo Slovana pričakali po zmagi v domačem prvenstvu. Čas za pripravo na Slovake bo zelo kratek, zato je pomembno, da smo v pozitivnem razpoloženju. Ogledali smo si posnetke njihove igre. Imajo zelo dobro napadalno linijo z odličnimi hitrimi krili ter zelo dobrim napadalcem. Zelo so hitri in v obrambi bomo morali igrati precej bolje kot proti Bravu. Srečanje proti Slovanu se bo v sredo v areni z Dežele začelo ob 20:15. Jutri bo sprva precej jasno, popoldne in zvečer bo spremenljivo oblačno, krajevne plohe in nevihte se bodo od severozahoda širile proti vzhodnim krajem. Na Primorskem bo zvečer zapihala večinoma šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 19, na Primorskem do 21, najvišje dnevne od 26 do 31, na Primorskem do 34 stopinj Celzija. Tudi v sredo bodo še lahko nastale posamezne plohe ali nevihte. Popoldne se bo postopno razjasnilo. Ponekod bo zapihal severnik, na Primorskem šibka burja. V četrtek bo sončno, na Primorskem bo še pihala burja. To so bili dogodki dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Ne zamudite naše oddaje znova jutri. Nasvidenje.